Boštjan Vidic je vzrediteljici Neci Jerković odnesel 10 paketkov za mladičke. Seveda je bil to tudi najlepši kadar za snemanje njegovega nasveta za našo oddajo. Na zobki malih švicarčkov pa so poskrbeli, da smo morali snemanje kar nekajkrat prekiniti. Ko mladi starši pričakujejo rojstvo otroka, se na ta dogodek ponovadi zelo dobro pripravijo. Pripravijo otroško sobo, posteljico, kupijo vso potrebno opremo, plenice, stekleničke. Enako se moramo pripraviti tudi na prihod pasjega mladička. Določiti mu moramo prostor za spanje, kupiti vso potrebno opremo, izbrati pravilno prehrano, ustrezno hrano in pa seveda izbrati veterinarja. Odločitev, da bomo imeli psa, mora biti pretehtana. Pes namreč prinaša tudi določeno odgovornost. Zavedati se moramo, da bo ta odgovornost trajala vse do takrat, dokler bomo psa imeli. Ne nazadnje moramo psu zagotoviti vse, kar potrebuje za normalno pasje življenje. To v Sloveniji določa tudi zakonodaja. Pasji mladiček bo torej potreboval svoj prostor za spanje. To je lahko kletka, ležišče ali škatla. Vsekakor pa zagotovimo, da bo to ležišče dovolj veliko, da ga bo lahko uporabljal tudi, ko odraste. Poskrbeti moramo tudi, da kupimo posodico za hrano in za vodo, ovratnico, povodec in pa seveda ustrezno količino pasje hrane za mladičke. Če bomo svojega ljubljenčka navajali na to, da bo potrebo opravljal znotraj stanovanja, moramo kupiti tudi ustrezno količino planičnih podlog, v skrajni sili pa si lahko pomagamo tudi s časopisnim papirjem. Med samo vožnjo domov izlegla od vzreditelja lahko prekršimo glavno pravilo prevažanja hišnih ljubljenčkov. Pasjega mladička lahko takrat namreč vzamemo tudi v naročje. Preprosto preko kolen razgrnemo odejico ali brisačko in mladička vzamemo v naročje. Psička med vožnjo ogovarjamo in zamotimo, da mu vožnja ne povzroča dodatnega stresa in pa seveda tudi slabosti. Pred samo vožnjo in po potrebi tudi med vožnjo se večkrat ustavimo, da pes lahko opravi svoje fiziološke potrebe. Ločitev psička od matere, bratcev in sestric lahko pri mladičku povzroči občutek tesnobe. To pa lahko zmanjšamo tako, da smo prvih nekaj dni z njim doma. Recimo 3 ali 4 dni si vzamemo dopust ali vsaj podaljšan vikend. Po prvih nekaj dnevih tudi prvikrat obiščemo veterinarja, ki bo mladičku opravil zdravstveni pregled. Prvo cepljenje je mladiček dobil že, ko je bil še pri svojem vzreditelju, kar je tudi opisano v knjižico o cepljenju. To dobijo skupaj z mladičkom. Pri veterinarju pa se potem dogovorimo za nadaljnja cepljenja. Ob prihodu pasjega mladička v nov dom se soočimo tudi s vprašanjem, s čim, kdaj in kako hranimo pasjega mladička. Ob oddaji je mladiček sicer že navajen jesti trdno hrano, vzreditelj pa nam bo tudi povedal, s čim je dosedaj hranil našega mladička. Koristno je, da pasjega mladička prvih nekaj dni hranimo za isto hrano, kot jo je jedel pri vzreditelju. Kasneje pa lahko postopoma preidemo na novo znamko ali vrsto hrane. Pomembno pa je, da izberemo kakovostno prehrano, ki bo zagotovila najboljšo popotnico za dolgo in zdravo življenje našega psa. Pri tem pa si lahko tudi pomagamo z nasvetom veterinarja. Prihod mladička v nov dom je za večino ljudi razburljiv in vesel dogodek. Pri tem pa pazimo, da se ne prepustimo čustvom in mladičku zagotovimo tisti mir, ki ga potrebuje. Enako kot mali otroci, tudi pasji mladički potrebujejo več spanja, večje število obrokov, pa tudi potrebo opravljajo večkrat. Če imamo doma otroke, se z njim pogovorimo in jim razložimo, da je to kot mali otrok, ki potrebuje svoj mir in se zlahka prestraši. Če bomo pravilno ravnali, nam bo pasji mladiček odrasel v čudovitega prijatelja, s katerim bomo preživeli še veliko lepih trenutkov.